Najprej, da sem potem, ko nisem več vodil sejo, res pridobil izpisek STA-ja o tem odzivu. In verjetno je res potrebno nekaj reči na to temo. In sicer gre za 4. člen predloga družinskega zakonika, ki govori o zunaj zakonski skupnosti. Najprej treba reči, da nikoli ni bil problem, da ima ta zakonska skupnost vse pravne posledice zakonske skupnosti, praktično izenačena v našem pravnem sistemu. Tudi ni bilo nikoli vprašanje, da je taka skupnost že pravno priznana kot zunajzakonska skupnost z vsemi pravnimi posledicami, takoj ko se jima rodi skupni otrok. Problem je nastal pri definiciji, da ta status pridobi ta skupnost šele po dlje časa trajajočem skupnem življenju. Mi smo problematizirali najprej, kaj je to dlje časa trajajoče. To je nejasen pojem, ali je to 10 dni ali 10 let. Lex in certa je slaba garancija za pravno varstvo. Zaradi tega smo najprej predlagali, da bi rekli neko številko, 3 leta. Dobro, to ni bilo sprejeto. Potem je za nas vprašljivo, zakaj pa moški in ženska, ki želita živeti skupaj in takoj pridobiti status, to se pravi vse pravice in dolžnosti, ki izhajajo iz tega statusa, zakaj šele čakati neko nedoločeno dobo, dni, let, da jima bo država podelila ta status. In potem smo se vprašali, zakaj pa v primeru, ko ne želita tega statusa, ne želita imeti obveznosti in dolžnosti, ki izhajajo iz tega statusa, zakaj jima bo potem po dlje časa trajajoči skupnosti država vsili ta status. In strinjali smo se le s tem, da če se ima rodi otrok, potem država na nek način lahko usili ta status, ima ga da, določi takoj, ker gre za koristi otroka. To je poseg v svobodo partnerjev in to je po našem mnenju dopusten poseg. Edini dopusten poseg v svobodo obeh partnerjev. Seveda, moram reči, da mi smo zaradi tega predlagali za poenostavitev vsega, da ta status država podeli šele takrat, ko oba partnerja izrazita to željo. To se pravi, če država ne sme usiljevati tega statusa, in ga mora podeliti takoj, ko partnerja želita, potem naj se to uredi zelo enostavno na upravni enoti s podpisom za izjavo in konec. V čem je to problem? Če je pojem registracija težka, pa naj se to drugače imenuje. Vsekakor menimo, da bi bila to dobra rešitev, kajti predlog vladni tudi predvideva, da pa v primeru spora se odloča to po nekem dolgotrajnem, po nekem postopku se odloča. In to samo za določeno vprašanje. To se nam zdi izredno čudno, nesmiselno. Lahko bi danes zahtevala oba partnerja ali pa določen partner, ki se je pri postopku določen partner zahteva. In to včasih prepira, včasih nesoglasja. Potem bi naslednji dan pa za neko drugo vprašanje ponovno moral iti posameznik v postopek, kajti to bi veljalo samo za določeno situacijo, za določeno vprašanje. Nam se je zdelo to administriranje tako nepotrebno, tako nesmiselno, tako obremenjujoče za oba partnerja. In ker je, veste, življenje, kakšno je, na začetku, ko skupaj prideta, je ljubezen, je simpatija, vse imata rada. In takrat bi bilo enostavno iti podpisati
da sprejemata tudi medsebojne obveznosti, ki sledijo iz tega statusa. Iz tega statusa. Ko se pa skregata, so pa prepiri. In pride delitvena bilanca premoženja in podobne stvari. In takrat jasno, da bo šibkejši dokazoval, da gre za da časa trajajočo skupnost, močnejši bo recimo dokazoval, da je proti. Tukaj seveda bo spet zlata jama, oziroma je že zlata jama za odvetnike in dolgotrajne tožbe. In navadno, dobro veste, izgubi vedno šibkejša stran, to tista, ki ima manj denarja za cenejšega advokata. In nam se je zdelo edino logično, da se tako postavi. Zelo pa nas čudi ta odziv ministrice Kresalove. Glejte, ob pripravi tega zakona, družinskega zakonika, je sodelovalo tudi ministrstvo za notranje zadeve, jasno, vsa ministrstva podajo mnenje. In jaz imam tukaj z dne 28.10.2009 odgovor ministrstva za notranje zadeve na predlog družinskega zakonika. Obsega kar precej, 8 strani. Na prvi strani ministrstvo govori, da vse te stvari, zunaj zakonska skupnost, istospolna partnerska zveza, potem je, kako že rečejo, to se pravi, zunaj partnerska skupnost, nekaj takega. Torej vse to bo pomenilo velik poseg v matični register. Vse to. In govori, da bo potrebno spremeniti zakon o matičnem registru, pravilnik o izvrševanju zakona o matičnem registru, spremeniti vse predtiskane obrazce, teh je ogromno, vse predtiskane obrazce, prilagoditi zaznamke v računalniškem sistemu, prilagoditi potreba tudi pri programu za izdelavo statističnih podatkov, podatkov na skladišče. In zaradi tega ministrstvo predvideva stroške 200 tisoč evrov. Dobro, to je veliko. Pa vendar, potem je ministrstvo dalo pripombo k vsem členom, ki sodijo v resor notranjega ministrstva, tudi v ta resor. In k 4. členu, zunaj zakonska skupnost, je ministrstvo za notranje zadeve pred dobrim letom takole zapisalo, bom kar prebral. Predlagamo natančnejšo definicijo pojma dlje časa trajajoča skupnost. Saj bi bilo v posameznih postopkih, kjer je odločitev o pravicah oziroma dolžnostih odvisna od vprašanja obstoja te skupnosti, to lažje ugotavljati. Jasno. Ker ima odločitev o tem vprašanju pravni učinek samo v stvari, v kateri je bilo to vprašanje rešeno, pa lahko prihaja do različnih odločitev v različnih postopkih, kar pomeni, da bo stranka uveljavljala tako ali drugačno odločitev, glede na to, kaj ji bo v določenem trenutku bolj ustrezalo. Točno. In na koncu pravi ministrstvo za notranje zadeve dobesedno takole, menimo, da bi bilo potrebno razmišljati v smeri registracije te skupnosti. Torej, jaz ne razumem te zaletave reakcije gospe ministrice in od državotvornih ministrov in ministric bi pričakovali mi, tudi v opoziciji in verjetno še kdo drug, bolj trezne odzive. Vsekakor ne vem, menda boste sami presodili, ali gre res za rušenje temeljnih vrednot naše družbe in ne vem kaj. Tudi od ministra za naš pravni sistem bi pričakoval, za pravosodje bi pričakoval drugačen odziv. Vsekakor menimo, da takšen odnos do naših pripomb, ki jih srečujemo tudi pri poslancih, to ni samo ministrstvo, ampak od ministrstva bi pričakovali bolj trezno presojo, imamo tudi drugje. Mi smo tukaj dobesedno povzeli
To, kar je tudi ministrstvo predlagalo, sedaj pa smo seveda tisti, ki rušimo državo, ki drastično, surovo posegamo v človekove pravice in podobno. Tako da me čudi ta odziv, no vse zadnje pa, če bo LDS proti družinskemu zakoniku, se jim bomo pridružili tudi mi. Torej, to pa je mogoče dober signal. Pa ne glede na to, ali bodo proti zaradi tega amandmaja našega, ki ga nismo sprejeli samo v opoziciji, ker imamo premaj glasov, ampak verjetno dejstvo je, da družinski zakonik resnično ni dober.